za nagrado in pa seveda za celotno sezono, kar je tiste navdušenje, povede, kako je zdaj gledate recimo na sezono to 2017. Najlepša hvala. Ja, danes sem spet malo podoživela te trenutke, ko smo gledali posnetke in slike, ki so se vrtele med prireditvijo. Ja, res je bila neverjetna sezona, ker od začetka mi je šlo vse kot po maslu, če lahko tako rečem, na vseh tekmah, po olimpijskih disciplinah sem osvojila medalje. Mogoče so bile najmanj pričakovane tisto v dvojcu, ker na začetku, ko so se vse dezanje skupaj, to ni bilo jih najbolj blesteče. In si nekako nisem predstavljala, da je lahko to tako uspešno. Verjamem, da imamo v naslednjih sezonah še veliko rezerve. Najtežje so bile tiste v K1, ki so zmeraj prišle po K2-ju na evropskem prvenstvu, res v dveh urcah, po dvojcu na svetovnem prvenstvu naslednji dan. To je bilo že po tistem bronu v dvojcu, se bilo pretežko skoncentrirati za naslednjo tekmo, ampak nekako mi je uspelo in sezona bila dolga in naporna, ampak bil k temu zelo uspešna. V čem je skrivnost, vemo, da niste najmlajša tekmovalka, v čem je skrivnost takih uspehov? Jaz mislim, da je ta volja in želja in to, da nam neizmerno rada ta šport pripomore k temu, da sem lahko tako dobra. Vmes sem se vzela tisto leto premora, ko sem bila noseča in mislim, da sem se takrat malo spočila, osvežila, nabrala energijo za naprej in zdaj tudi s sinčkom Adamom, ki daje neko tisto pozitivno stran vsemu, nadaljujem naprej in če bo tako uspešno, ne vidim razloga, zakaj bi nekla. Verjetno se take nagrade ne more primirati s kolajnami na največjih tekmovanjih, vendar verjetno je krasen občutek dobiti pred so tekmovalci, s ljudmi, ki res poznajo šport, tako poznajo. Sigurno nam športnikom najpomembnejša tista medalja, nagrada, ki jo dobiš na tekmah, ko stopiš na stopničke, to je res nagrada za tisti ves trud, ki ga vložiš v to. Ko konča sezona, je tudi lepo osvaja taka drugačna malo priznanja. Tudi je to ena potrditev, da dobro delamo, da tudi na kajakaški zvezi vidijo, da smo uspešni in da osvajamo oziroma dosegamo dobre rezultate.